da vam bo vaša vodna postelja še dolgo nudila kvalitetno, kakovostno in higienično spanje, vam svetujemo, da jo vsaj 4-krat na leto dobro očistite. Pri tem vam bo pomagal Lectusov higienski paket. Higienski paket vključuje 2 rjuhi za vodno jedro, čistilo ali čistilne robčke, kar vam je ljubše, in pa rokavico za čiščenje vodnih jeder. Svetujem vam, da če si želite delo še dodatno olajšati, izberete higienski paket XXL, ki vsebuje 4 rjuhe za vodno jedro. Tako boste lahko ob čiščenju rjuhe samo zamenjali in vam ne bo potrebno čakati, da pridejo sveži 2 iz stroja. Preden se lotimo dela, najprej odpnemo zadrgo vodne postelje. Jedro najprej očistimo s priloženo krpo. To storimo tako, da na njo nanesemo nekaj čistila in jedro temeljito pobrišemo. Včasih se zgodi, da ko se čiščenje lotite, pri roki ne boste imeli čistila. Naj vas to nič ne skrbi, takrat jedro pobrišite z mlačno vodo. Ne uporabljajte drugih čistil, ker lahko naredijo več škode kot koristi vodnemu jedru. Ko sta vodni jedri čisti, na njo namestimo higiensko rjuho. Se sprašujete, zakaj? Predvsem zaradi tega, ker iz našega telesa vso noč v notranjost postelje prehajajo soli od potenja, odmrla koža in podobne stvari, ki se naberejo na higienski rjuhci. Kadar jo uporabljate, je čiščenje zelo enostavno, saj takrat, ko se čiščenja lotite, rjuho preprosto snamete, jo date v pralni stroj in operete. Vam pa ostane bistveno manj brisanja vodnega jedra. Tako, ko obe dve jedri dobro prebrišete, jo najprej enih 10 minut pustite, da se res notranjost postelje posuši, da ko zaprete postelje, vanjo ne zaprete tudi vlage. Ko tistih 10, morda tudi 15 minut mine, prevleko preprosto odgrnete nazaj in jo zapnete. Postelja je čista. Če boste za njo lepo skrbeli, vam bo služila resnično še dolga leta. Higienski paket, kot smo ga predstavili tukaj, lahko najdete v naši spletni trgovini www.maremiko.si, seveda pa se pon lahko oglasite tudi v naš spalni center Maremiko. Lep dan vam želim!